Dobro jutro, smo na 25. pohodu, zimskem pohodu na Trdino vrh. Običajno pričakujemo sneg, to pot ga ni. Z nami so tudi planinci, pohodniki iz planinskega društva Povž že vrsto let. Zdaj veliko ljudi hodi individualno, dobimo se skupaj na Gospodični in potem odidemo na Trdino vrh, Miklavž in krožno pot nazaj v Gaborje, kjer nas o 15. uri čaka avtobus. Prihajam iz planinskega društva Povž Višnja Gora, kar veliko število se nas je zbralo in s prijateljskim društvom Krka Novo mesto bomo danes osvojili Trdino vrh. To je ta spominski pohod. Vsako leto pridemo, rade vole, si voščimo novo leto. Tako smo si tudi letos in tudi drugo leto bomo dobre volje prišli na ta spominski pohod. Končni dan vam želim. Torej smo na 25. zimskem pohodu na Trdino vrh. Večina nas pot zelo dobro pozna. Torej gremo do Gospodične, kjer nas bo planinsko društvo Krka Novo mesto častilo z brezplačnim čajem, kuhanim vinom. Potem bomo pa seveda dobili tudi dovolilnico za brezplačen vzpon na Trdino vrh, kjer nas bo pričakalo sonce. Po krajšem postanku se bomo seveda spustili do Miklavža, kjer se bomo lahko tudi malo pogreli in kaj povedali o turah, ki nas čakajo v letu 2017. Predvsem velja en lep pozdrav pohodnikom iz planinskega društva Povž, ki so danes že, mislim, da sedmič z nami. Mi gremo tudi zelo radi k njim in jaz upam, da se bomo še večkrat takole prijetno dobili in družili skupaj, ker nam je vedno prijetno. Želim vam lep in uspešen dan, seveda še enkrat vsem srečno in varen korak, vedno, kjerkoli bote hodili. Želim vam varno in srečno pot in seveda na druženje čim večkrat. Srečno. Да, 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 да